Pozdravljeni. V novi oddaji ni še vsega konec, tokrat govorimo, oziroma smo še vedno v tistem uvodu, da pravzaprav spoznamo, od kod pravzaprav izhajamo, kam gremo, in seveda to bomo vse vedeli šele, če sebe dobro spoznamo. Torej, v pretekli oddaji smo govorili o osnovnih zavestnih potrebah, ki jih je pravzaprav utemeljil Maslow pred 70 leti. In to so pravzaprav tiste potrebe, ki jih mi zavedno zaznavamo. Ampak ta zavedni del ima pa dejansko temelj v nezavednem delu. In ta nezavedni del je pravzaprav zelo neraziskan. In tudi mi ne bomo šli tukaj v ne vem kakšne globine, oziroma poskušali bomo čim globje, vendar stvari so tako globoke, da po mojem v tem življenju ne pridemo do njih. Ali pa kot sem večkrat v šali pravzaprav dejal, da je tako kot globoko odkrivamo vesolje, tako globoko odkrivamo našo podzavest. In to je podobno kot v bistvu ta črna materija v vesolju, oziroma nevidni del vesolja, kot pravi črne luknje, kjer je pravzaprav skrito vse tisto, kar še ne poznamo. In materialni svet, katerega mi poznamo, je približno samo 1% ali pa še mogoče manj vsega, kar prav dejansko obstaja. In ta zavedni del je samo 1% pravzaprav napram nezavednega dela. Zato veliko bomo pravzaprav govorili o nezavednem delu, ampak kot sem dejal, bomo poskušali narediti samo ravnovesje med tem, kar poznamo, in ravnovesje, kaj na drugi strani, kar še ne poznamo. Torej, odkrivali bomo podzavest, tisti nevidni del, na katerega direktno ne moremo vplivati. In torej, Maslow je naredil 8 korakov, tudi mi bomo govorili o 8 korakih, ki jih pravzaprav moramo narediti, če želimo tudi narediti notranjo transformacijo, ne samo zunanje transformacije. Seveda tukaj bomo delali različne primerjave, pogledali, kako je to v nekih drugih področjih, v drugih državah, v drugem času, se pravi, odkrivali stara znanja, vrnili se bomo vse do Egipta, mogoče še nazaj. Ampak pomembno je to, da se zavedamo to, kar pravzaprav čutimo v notranjosti, kaj nam to sporoča, na kak način se nam to odraža na zunanji svet. Namreč že Martin Koitz je pred 100 leti dejal, da je materialni svet odsev naših misli. Torej, če smo pozorni na to, kar se nam dogaja okoli nas, smo lahko neposredno pozorni ali pa hvaležni na to, da lahko s tem odkrivamo svojo notranjost. In na ta način, ko pravzaprav nekateri, bom rekel, najbolj opisujejo nekatere občutke skozi barvo, zvok, skozi pravzaprav različne občutke, lahko vidimo, da je v osnovi so ta čutila, ki jih mi poznamo, torej vonj, zvok, se pravi okus, barve, vse to je pravzaprav nekaj, kar nas usmerja. In te senzorje bomo pravzaprav spoznali in videli bomo, da je vseh teh tudi 7. Če pogledamo samo vidni del, torej barve, vse skupaj se začne pri, če rečemo prvi korak, ali pa kot nekateri rečejo prva čakra, tisti, ki se z energijami ukvarjajo, to je v bistvu temeljna energetska točka, je v osnovi rdeče barve. In če dejansko pogledamo, je to pravzaprav neki klic po preživetju. To, kar smo pri Maslowu videli, je, da to govori o osnovnih potrebah, torej hrani, pitju, počitku, torej vseh nekih osnovnih potrebah, da sploh živimo. In če pogledate trenutno aktualno politiko v svetu, kjer želijo ponovno obuditi rdečo barvo, potem vemo, na kateri stopnji smo. Zato je mogoče čas, da gremo naslednjo barvo, to je oranžna barva. Oranžna barva je pravzaprav tisti drugi del, ki
poudarja užitek, se pravi, da se začnemo zavedati, da ni potrebno samo živeti zato, da delamo, ampak da živimo zato, da živimo. In vse, kar delamo, nam mora biti v osnovi zabava. Danes ne bom govoril o vseh teh 7 nivojih, ampak vedno še delam uvod v to, da se pravzaprav pripravimo, da bomo razumeli, o čem bomo pravzaprav govorili. Namreč, ko bomo štartali, bomo najprej govorili o prvem koraku. Se pravi, o teh prvih osnovnih potrebah in naredili povezave z zvokom, z barvami, z energijami, z vsem, kar pravzaprav čutimo in kaj je potrebno narediti, da se mi zavedamo, kdaj, v kateri stopnji smo in kaj moramo narediti, da lahko gremo pravzaprav naprej. In mogoče ena taka vaja, s katero se lahko pravzaprav pripravite na ta naša srečanja, zato da boste tudi pravzaprav sami ugotavljali, v kateri fazi ste, je to, o čemer smo pravzaprav že govorili, ampak nič ni narobe, da smo še enkrat ozaveščeni. Se pravi, najbolj, kar je pomembno, da smo pozorni na znake, ki so okoli nas. Torej, vse, kar vas moti pri drugih, oziroma kjerkoli, je v bistvu odsev vaše notranjosti. Torej, če nekoga preklinjate, o nekom slabo govorite, se o nekom kakorkoli pač pogovarjate, ker vam nekaj pri njih ni všeč, ali ga pa v družbi celo obrekujete, v resnici govorite sami o sebi. V bistvu se smešite, pa se tega mogoče ne zavedate, izpadate klovn. Mogoče ste v tistem trenutku za nekoga zanimivi, ampak če so pa te osebe veliko bolj ozaveščene kot vi, ste pa dejansko izpadli klovn. Tisti, ki pač zabava množico, ker si oni trenutno nimajo kaj začeti. In da ne boste več izpadli kot klovn, bodite pozorni na to, kaj govorite o drugih. Naredite si test na ta način, da pogledate na 5 oseb, ki so vam čustveno blizu. Čustveno blizu ne pomeni osebe, kot so mama, oče, partner, otroci, ker velikokrat se zgodi, da oseb, ki so zraven nas, v resnici ne čutimo. So bolj zraven nas zaradi službene dolžnosti. Otroke imamo, ker se to spodobi, v teh letih jih je potrebno imeti. Z nekom smo skupaj, ker pač je načeloma vse okej, dobro se razumemo, ne kregamo se, zakaj bi šli narazen. Starši se moramo ukvarjati, ker so pač naši starši, ampak ali kaj čutimo do njih? No, in tukaj se bomo mi vrnili k tem čutilom, da jih najprej pravzaprav očistimo. Zato razmislite, do koga res nekaj čutite. In ko boste šli skozi svoje misli, se pravi potovali po različnih dogodkih, osebah, mogoče ste nekoga samo za nek trenutek srečali, ampak ste ob njem začutili popolnoma nekaj drugega. Ali bi lahko pa temu občutku rekli, da ste začutili življenje. To so tiste osebe, o katerih začnete razmišljati. Pa ne, da jih morate poiskati, ampak začnete o njih razmišljati, kaj vam je bilo pri njih všeč in kaj vam ni bilo pri njih všeč. In potem poskušajte poiskati 5 takih oseb v svojem življenju. Ni nujno, da jih je 5, kolikor se jih pač spomnite. In potem pri vsaki napišite tisto, kar vam je bilo všeč in tisto, kar ne. To napišite na roke, na list papirja. Ta list papirja pospravite za 5 dni in ponovno preberite te pluse in minuse, kot da so to vaše lastnosti. In obkrožite tiste pluse in minuse, ki rečete, to pa zagotovo ni moje. In potem to, kar ste obkrožili, še enkrat čez 3 dni preberete. In potem boste prišli do tistih motečih faktorjev v vas, ki so dejansko globoko v vas. In še enkrat, to v resnici dejansko niste vi, ampak je to nek psihološki kompleks, ki je globoko v vas zasidran iz zgodnjega otroštva
in ga ne morete preseči. Ampak tako boste ga pravzaprav ozavestili. In ko pa enkrat možgani ozavestijo to, kar vam ni ok, oziroma kaj je tisto, kar vas dejansko z okolice moti in je v vas, boste pravzaprav zelo hitro uvideli, da bojo možgani na koncu sami poiskali rešitev. Možgani so naravnani k zmagovanju in zato vedno za vse lahko najdete rešitev v sebi. Namreč vsi odgovori so v vas, samo pravilno se morate vprašati. Vedno je bolj vprašanje pomembno kot odgovor. Ker da pa pridete do vprašanja, je pa dolga pot. In to sem vam pravzaprav skozi to zgodbo, kako to ugotoviti, povedal. No in naslednji teden torej bomo začeli z to prvo stopnjo, ali kot nekateri reče prvo čakro, ali pa prvo Maslovo potrebo, potem bomo pogledali zvok, to je v bistvu, ali pa govorimo o tonu do. Ne bom uporabljal bobni so pač samo zato, da je malo bolj zanimivo ozadje. In tako bomo šli v bistvu pravzaprav raziskovati našo podzavest. Kaj je to, kar se skriva not. Z barvami pomeni to, na eni strani, kaj se nam v tistem trenutku, katera barva najbolj prikazuje v različnih, bom rekel, odtenkih, različnih situacijah življenjskih. Lahko, da smo v to barvo oblečeni, lahko je pa situacija, ki nas spominja na neko barvo, mogoče na rdeče, na politično. In pomembno je to, da pravzaprav začnete se izražati preko barve, zvoka, preko besed, ker na ta način pravzaprav izražate svoje čustva, čistite pravzaprav te senzorje, ki so bili v zgodnjem otroštvu umazani. In po drugi strani bomo pa videli, da pa neko barvo v nekem določenem trenutku rabimo, zato da mogoče napredujemo. Torej, če hočemo se premakniti iz ene točke v naslednjo, je dobro pogledati, kaj je naslednji korak. Se pravi, če v tem trenutku okoli nas veliko rdeče barve, potem na nek način rabimo ali oranžna oblačila, ali nekaj, ker oranžna pomeni v bistvu revolucija, nekaj, da nas bo potegnilo naprej. Mogoče ton la, do la, mislim, da je nekako tako, nisem ravno z teh vod, ampak bom vmes poiskal enega od glasbenikov, oziroma sem lahko nekdo od glasbenikov, ki pač to pravzaprav dobro pozna, pridruži, pa bomo skupaj naslednjič to iz psihološkega vidika razložili, tako da se kar javite. Torej, ves čas bomo pravzaprav govorili o tem, kaj nam okolica sporoča. In seveda pri tem bomo pazili, da ne boste padli v, temu se reče, depresijo, zato ker samo boste odkrivali nekaj in boste šli pregloboko. Zato bomo pa pravzaprav ves čas na vseh teh 7 korakih govorili o ravnovesju. Se pravi, kaj je v prvi fazi potrebno delati na fiziološkem nivoju, se pravi telesna vadba, prehrana, potem organizacija časa in prostora, potem na drugem nivoju oziroma drugem nivoju naš intelekt, kako naj možgane drugače okupiramo, potem naša čustva, naša zabava in naša duša. In ker bomo ves čas kombinirali, skrbeli na vsakem koraku, da ostanete v ravnovesju, pomeni, da boste s tem, ko boste v bistvu odkrivali globino svoje duše, boste neposredno tudi gradili sebe na vseh teh 4 nivojih. Toliko za danes, lep večer in lep vikend in še naprej se zavedajte, da ni še vsega konec, dokler dihate.